Kakšno vlogo pa bi lahko imelo recimo uživanje CBD-ja pri bolnikih z multiplo sklerozo, ko imamo kakšen širok spekter simptomov? Koliko je smiselno zauživati ta CBD? Ja, po zadnjih raziskavah, predvsem v ameriških študijah, ki so nekje dosti naprej od nas, je zelo smiselno uživanje pri multipli sklerozi, pri bolnikih z multiplo sklerozo, kajti naj omenim poglavitni učinek kanabinoida CBD prav za stanje multiple skleroze in to je imunosupresivno delovanje. Verjetno vsi vi veste, da je multipla skleroza kronično, vnetno, avtoimunsko obolenje in sicer gre za problem, da naš lastni imunski sistem napada centralni živčni sistem, predvsem pa prizadene hrbtenjačo, možgane in pa vidni živec. Kaj pomeni, da CBD deluje kot imunosupresiv? To pomeni, da zaustavlja pretirano delujoč imunski sistem, zaustavlja napako pri delovanju imunskega sistema, pri kateri naš lastni imunski sistem ne prepozna lastnih in tujih, se pravi tujkov, tujih celic in zato napada naše, kar ima za posledico uničevanje naših celic, naših tkiv in nenazadnje lahko pride tudi do poškodbe organov. To je seveda težja oblika multiple skleroze, ki lahko privede do invalidnosti. Predvsem v tem smislu imunosupresivnega delovanja deluje na limfocit T, tako imenovane celice pomagalke, ki v bistvu uravnavajo imunski odziv. CBD kanabinoid ga zaustavlja s svojim vplivom in s tem zaustavlja pretirano delovanje, napadanje lastnih celic imunskega sistema. Poleg te poglavitne značilnosti je tudi seveda protivnetno delovanje, zdaj tukaj niti ni toliko, recimo razen v primeru obolenj protivirusno, protibakterijsko, mogoče bi vam omenila tudi delovanje kot antioksidant. To pomeni, da tudi absolutno preprečuje, da bi se encimi, ki se izognejo samim encimskim sistemom oziroma da bi se prosti radikali, ki se opravičujem, izognejo encimskim sistemom, lahko poškodovali celico svojo vezavo in pač oksidirali celico, povzročili oksidacijski stres. To je zelo važno, da se celice ohranijo zdrave, da ne pride do teh poškodb celic, ker vemo, da je oksidativni stres tudi en glavnih krivcev, recimo za možgansko kap. To so res poglavitni glede perifernega živčevja delovanje pri multipli sklerozi. Absolutno bom rekla pa tudi glede psihe, ki trpi zaradi določenega stanja. Lahko tukaj CBD zelo veliko pripomore v smislu energije, volje, ker morate vedeti, da za neko aktivno življenje mora ostati tudi nek določen življenjski slog, aktiven življenjski slog, se pravi gibanje, pravilna prehrana, volja do nečesa, cilji, kjer izredno veliko do tega pozitivnega mišljenja pripomore lahko kanabinoid CBD s svojim delovanjem, ker ohranja vrednosti serotonina in dopamina, tako da človek ni razdražljiv, razočaran, recimo, da ima voljo, energijo, da ima, bom rekla, veselje še do vsega in predvsem, da se z neko voljo spopade s samim stanjem, ki je trenutno pri njemu problem. Kakšna oblika doziranja pa je potem primerna za bolnike z multiplo sklerozo? Kaj bi vi svetovala, glede na to, da se profesionalno ukvarjate s tem? Glejte, pri multipli sklerozi vsekakor vsako kronično obolenje na samem začetku, ko se človek prvič sreča s kanabinoidom, bi priporočila vnos manjše količine, manjših procentov. Zakaj? Zato, ker dejansko že samo stanje človeku povzroči stres v telesu. Ukolikor ga še povzročim jaz z visokimi procenti, je to dodaten nepotreben stres za organizem in po mojih izkušnjah tudi stvar ni nekako zaželjena, glede na to, da se pri nižjih procentih lahko lepo ugotovi, kako deluje vaš organizem, kako sprejema kanabinoid, koliko imate prijemališč CB2, kako močan je učinek, se mogoče še kaj rabi dopolniti, je dovolj za vas. Vse stvari se pri nizkih procentih lahko lepo skristalizirajo, bom rekla, in se na podlagi njih ugotovi, kateri procenti in katera doza je tista prava, ki vam bo ves čas šla naproti s pozitivnimi vplivi.
To je pa seveda zdaj veliko dela, to je spremljanje stanja, to je tudi delo posameznika, da se opazuje, da pozna svoj organizem, ampak z voljo in s pomočjo se res lahko pride do lepih rezultatov, se pravi, da se ujame tisto doziranje, ki je res namenjeno in v dobro posamezniku, posameznemu organizmu, ker smo vsi organizmi zase, seveda vsak deluje po svoje, s svojimi lastnostmi, težavami, problemami, načinom sprejemanja molekul, tako da absolutno je tu vedno pri meni osebno svetovanje glede na vse. Začela bi pa vsekakor z nižjimi procenti, ni pa to rečeno, da ne bomo na koncu prišli do paste. Recimo je odvisno, kakšne težave so, kako močne, kako sprejema, se pravi, človek tudi koliko je zdraven, ne nazadnje ima zdravil in vsega, tukaj moram delati resnično v povezavi tako z medicinsko stroko, kot z vsemi strokovnjaki, ki se ukvarjajo na uradnem medicinskem področju z bolniki z multiplo sklerozo in z veseljem tudi sodelujem s to stroko.